zadnjih 20 sekund današnje tekme teče. Žoga je pri Vršiču, Vršič na robu kanskega prostora, pregrava Vršič, desno je Stojanović, dobio je žogo, Stojanović u sredino, Tavares, gol, ne! Kaj je zdaj? Žogo so izbili Izraelci iz črte, neverjetno. Pa Bohar, gol! Ena proti nič! U izteku je pravica na tem svetu! Je pravica v športu! Je pravica v nogometu! Pravo Damjan Bohar! Ob Salaliku najnižji na igrišču z glavo v polno na današnji tekmi. Fantastična akcija. Tu imate zavlačevanje. Evo vam. Je pravica, drage dame in gospodje. In danes se je še enkrat več izkazala. Potem, ko so uspeli ob strelu Tavaresa v tem trenutku konec tekme. Maribor je zmagal zadetkom Boharja. V sami končnici ena proti nič, Makabi si pelje velik komad domov, če ga bodo le spravili v letalo in boj se Makabi Maribora, čez 6 dni v Larnaki. Hvala lepa za vašo pozornost, lahko noč.